Are you ready for this? S kolesom na most tudi letos ceneje. V družbi Celjski sejem se zavedajo pomena trajnostnega razvoja, zato tudi letos obiskovalce MOS-a spodbujajo z uporabo zelenih alternativnih rešitev za prihod na 55. MOS, ki bo letos potekal med 13. in 17. septembrom. Vsi, ki se boste na sejem pripeljali s kolesom, boste za vstopnico odšteli le 5 evrov, to pomeni 4 evre ceneje od redne vstopnice. Projekt S kolesom na MOS ob Evropskem tednu mobilnosti podpira tudi mestna občina Celje in medijska hiša Novi tednik Radio Celje. Pridružite se tudi vi in si prikolesarite cenejšo vstopnico za MOS. Mi pa bomo zdaj preverili, kdo izmed znanih Celjanov pozna bližnico do MOS-a, do celjskega sejma. Smo pripravljeni? Gremo? 3, 4, daj! Najhitreje s centralko, novo mestno aplikacijo in kartico, ki digitalizira, združuje in izboljšuje mobilnost v Celju.